Gospod Kocet, kakšne so zdaj zadnje informacije o prebežnikih v Gornji Radgoni? Ja, v Gornji Radgoni je organiziran nastanitveni center za tujce, v katerem je trenutno nekaj čez 350 tujcev. Navedene osebe so pripravljene za vrnitev v državo, odkot se prispele, se pravi za vrnitev nazaj na Hrvaško. Glede na to, da je meja 200 metrov stran, se ne da napraviti tako človeške vladi, da bi šli v Avstrijo. Ja, policija in verjetno tudi drugi državni organi moramo izvajati predpise in bilateralni predpisi z Republiko Hrvaško so določeni tako, da se tujci, ki nedovoljeno vstopijo v našo državo, vrnejo na podlagi določb teh sporazumov. Je kakšen prosil za azil? Ne, trenutno prosilca za azil ni. Kod pa so? Gre za državljane tako imenovanih tretjih držav, se pravi iz držav bližnjega vzhoda. Kaj pomeni nezakonito? Nedovoljeno so vstopili v Slovenijo, to pomeni, da niso izpolnjevali pogojev za vstop v Slovenijo oziroma na šengensko območje, ker Slovenija predstavlja zunanjo šengensko državo. Nimajo osebnih dokumentov ali vizumov ali kaj imajo? Tako, eno in drugo. Je mogoče predvideti, da bodo potem poslali oziroma jih poslali nazaj na Hrvaško? Ne, zaenkrat tega podatka še nimamo. So tu zmogljivosti polne, torej 350 ali jih lahko pride sem še več? Zaenkrat smo z lastnikom, je država s lastnikom tega sejmišča sklenila pogodbo za nastanitev 350 tujcev, so pa kapacitete tudi za širitev, tako da se jih da nastaniti v tem objektu tudi več. Kakšne so pa kaj napovedi za danes, za vikend, se obeta še slabša situacija glede števila prebežnikov tukaj na pomirskem koncu? Ja, na pomirskem koncu ti prebežniki, ki so tukaj nastanjeni, niso prišli nedovoljno v Slovenijo na območju Pomurja, se pravi na območju policijske uprave Murske Sobote, ampak na območju drugih policijskih uprav, predvsem na Dolenjskem koncu. Imate podatke za Pomurje? Ja, v včerajšnjem dnevu so nedovoljno vstopili v Slovenijo zgolj 3 tujci. Kaj se dogaja takih na Lendavskem koncu, imate kakšne informacije, da bi šel? Nič konkretnega, da bi kaj kazalo na poslabšanje varnostnih razmer. O tem ste že bili seznanjeni, na slovensko-mađarski meji so postavljene kontrolne točke, kjer se izvaja selektivna mejna kontrola. To zaenkrat. V zvezi z napovedjo hrvaških kolegov novinarjev, da bodo Hrvati popoldne poslali proti Kotoribi letenju 20 avtobusov prebežnikov, to je okrog 1000 ljudi, se je potem dati, da bi proti Pincem se tudi kaj dogajalo, oziroma ali ste vi kot uradni organi bili kaj obveščeni o tej možnosti? S temi informacijami smo seznanjeni, predvsem iz medijev. Seveda postopke bomo probali voditi v skladu s predpisi, dokler bomo zmožni in sposobni, ko pa bo priliv teh beguncev večji, pa se bomo temu ustrezno morali prilagoditi. Drži podatek, da je eno otrok bil odkud pripeljano v Sodovško bolnišnico za registracijo? Drži ena tujka z zelo majhnim otrokom oziroma nekaj mesecev starom je v Mursko Soboški bolnišnici na zdravniški oskrbi. Ali sodelujete ali tako, da Ja, avstrijske varnostne organe obveščamo o stanju na območju države Slovenije. Tukaj na samem nastanitvenem centru pa seveda tesno sodelujemo z ostalimi organi združenja, ki so zelo pomembni pri nastanitvi teh tujcev, to so civilna zaščita, humanitarne organizacije, lokalna skupnost in pa organizacija Rdečega križa.